Torej, kaj se danes dogaja? Torej, ravno kar sem prebral neko bizarno odredbo preiskovalne sodnice Daše Cener. Ponavljam, sodnice Daše Cener. To je sodnica, ki je pred tedni zavrnila predajo dokumentov o nastanku bančne luknje Novi Ljubljanski banki preiskovalni komisiji Državnega zbora in s tem zaščitila milijardno krajo našega premoženja. Ta sodnica je podpisala odredbo, da se na Trstenjakovi 8 preiščejo poslovni prostori magistra Andreja Širclja, predsednika Komisije za nadzor proračuna in javnih financ v Državnem zboru. Gospod Šircelj pisarne nima na Trstenjakovi 8, ampak v Državnem zboru, ker je predsednik te komisije. In seveda tisti, ki so podpisali to odredbo, to vedo. Te pisarne tukaj zato ne bodo našli. Želijo pa zaseči tudi vse podatke za našega strežnika. Češ, da ima gospod Šircelj na tem strežniku elektronsko pošto. Na tem strežniku ima elektronsko pošto kakšnih 15 ali pa 20 tisoč naših članov. In gre za zelo bizaren izgovor. Se pravi, sprožiš postopek proti enemu od naših članov, ki ima elektronsko pošto na našem strežniku, zasežeš na strežnik in tako priješ do celotne elektronske komunikacije Slovenske demokratske stranke za 10 let nazaj. Do elektronske komunikacije največje opozicijske stranke. Jaz mislim, da si takšnega posega s tako bizarnim izgovorom ne bi spomnil niti Lukašenko v Belorusiji. Kaj še je razen pošte na tem strežniku? Morda tudi kakšni strankarski dokumenti, ki jih imate samo za interno uporabo ali kaj podobnega? Na tem strežniku je praktično celotno življenje Slovenske demokratske stranke in predstavljate si, da recimo stranka Mira Cerarja, ki zdaj v javnem mnenju pospešeno tone, preko vez, ki jih ima očitno v tem krivosodju zelo veliko, pride do te celotne dokumentacije, do naše strategije, načrtov, razgovorov, naših internih debat in tako naprej. Kakšna prednost je to v političnem prostoru. Se pravi, menite, da gre vsekakor za politični ukrep proti vaši stranki, ne pa proti gospodu Širclju? Gre za bizaren izgovor. Odredba mislim, da je v tem času že objavljena, vsaj upam, da je. Si boste lahko v celoti prebrali. Gre za skrajno bizaren izgovor, tudi če ne bi šlo za gospoda Širclja, ampak bi šlo za kogarkoli drugega. Se iz odredbe vidi, da se pravzaprav skuša za nazaj upravičiti besede predsednika vlade gospoda Cerarja in državnega sekretarja Dragonja, ki sta ob razpravah, ki smo jih imeli v Državnem zboru v zvezi z menjavami v tako imenovani slabi banki oziroma DUTB-ju, napovedovala ukrepe, če boste videli, kaj bo še prišlo. Gre za dodatno porcijo diskreditacije potem, ko se je likvidacija v slabi banki že zgodila. To je samo vsebina te odredbe. Neka preiskovalna sodnica, ki očitno ščiti največji kriminal v novejši slovenski zgodovini, kar je rop slovenskih bank zagotovo bil, in te dokumentacije ne želi izročiti preiskovalni komisiji, pa je tukaj očitno našla še neko nišo za to, da škodi največji opozicijski stranki. Kje pa gospod Šircelj zdaj? Kolikor vem, je preiskava tudi pri njemu. Verjetno je pač doma. Na osebnem naslovu. Ampak, če boste prebrali odredbo, boste videli, da piše odredba, da se poišče poslovne prostore gospoda Širclja na Trstenjakovi 8, ker teh poslovnih prostorov ni. Gospod Šircelj ima tukaj toliko poslovnih prostorov kot eden od 30 tisočih članov naše stranke. Ampak not pa so zdaj preiskovalci, so prišli sem, mislim. Seveda so v stavbi in čakajo na prihod odvetnika. Vendar Slovenska demokratska stranka strežnika ne bo izročila. Torej ovirate preiskavo? Sem že mislil, da je policija prišla brez svoje medijske podpore. Skratka, boste ovirali preiskavo policijsko? Ne bomo ovirali preiskavo, bomo pa preprečili zlorabo. Preprečili bomo zlorabo. Predstavljate si,
da vas nekdo obtoži pedofilije in na tej podlagi policija pride na delo in zaseže strežnik dela in celotno komunikacijo, vse novinarske vere in tako naprej. To je bila ta situacija.